Zdravo, poslušalke in poslušalci, bralke in bralci večera. Veseli smo, da ste v naši družbi. To je Večer zjutraj, dnevni informativni podcast, v katerem vam predstavljamo večerove udarne novice dneva. Danes je četrtek, 11. junija 2026. Moje ime je Tjaša Gajšek. V nadaljevanju izpostavljamo novi obsevalniki na mariborski onkologiji. Kaj to pomeni za paciente? Občini Žetale v Halozah neurje prizadelo večmilijonsko škodo. Začenja se svetovno prvenstvo v nogometu. Vuvuzele so prepovedane, kraljeval bo mehiški val. Naročite se na podcast, da boste obveščeni ob izdaji naslednje epizode. Vse skozi smo z vami na vecer.com. Začenjamo zgodbo iz Maribora in to pozitivno zgodbo. Na mariborski onkologiji že delujejo 3 novi obsevalniki. Julija bo predvidoma prišel še 4., no že zdaj pa je tamkajšnji ekipi uspelo, da obsevajo paciente v enakem obsegu, kot so to počeli pred menjavo naprav, ki je pomenila velik tehnološki zalogaj. Jana Juvan, naša novinarka, je obiskala tako imenovane bunkerje, posebej ojačane prostore, v katerih so obsevalniki. Jana, dobro jutro. Kaj je torej zdaj tam največja novost? Ja, kot rečeno, popeljali so me po novih prostorih, ki so jih, da bi bilo vzdušje čim bolj sproščeno in ne preveč bolnišnično, obarvali v tapete z motivi vseh 4 letnih časov, na kar so me takoj ponosno opozorili. Ampak to je le drobec zunanjosti. Za ljudi, ki morajo zaradi raka na obsevanje, je pomembna novost, da bodo lahko paciente obsevali tudi stereotaktično, kar pomeni, da zelo natančno in z veliko dozo obsevajo tumor in omogočali bodo, da bodo obsevali v zadržanem vdihu. Torej, da bodo, in to je recimo zelo pomembno za obsevanje leve dojke, obsevali v trenutku, ko je prsni koš najbolj odmaknjen od srca. S posebnimi kamerami, ki jih imajo novi obsevalniki, pa lahko paciente tudi natančneje namestijo v obsevalni položaj in ta milimetrsko natančen položaj spremljajo tudi med obsevanjem. To so ključne novosti. Kaj to pomeni? Bodo lahko s 4 napravami obsevali 2-krat več pacientov kot prej, ko so imeli 2? Ne, na to so me posebej opozorili, da ta matematika ni tako preprosta. Nova tehnologija zahteva nekoliko več časa, poleg tega pa naprave ne obsevajo same od sebe, ampak so za njimi seveda ljudje in teh, torej strokovnega kadra, je žal še vedno premalo. Kako pa je potekala menjava starih in novih naprav, so morali pacienti vmes v Ljubljano? Ne, na to so zelo ponosni, da zaradi te menjave naprav niso rabili preusmerjati tistih bolnikov, ki jih lahko zdravijo v Mariboru na Onkološki inštitut v Ljubljani. Redke rake bodo sicer vedno zdravili tam v Ljubljani, to je smiselno poudariti, niso pa torej odpovedovali obsevanj, ki jih delajo v Mariboru. In v bistvu jim je uspelo nove naprave, ki, kot pravijo sami, niso mikrovalovne pečice, ki bi se jih dalo le vključiti v elektriko in delajo, ampak zahtevajo veliko umerjanja in testiranja. No, uspelo jim je to urediti v 2,5 mesecih, čeprav bi v običajnih okoliščinah za to potrebovali 6 mesecev. Lovijo namreč tudi roke za črpanje evropskega denarja za to investicijo. Jana, hvala za tvoja pojasnila. Torkovo nočno neurje je v občini Žetale v Halozah povzročilo obsežno škodo. Prizadeti sta približno 2/3 občine. Evidentirali so več kot 50 plazov, poškodovana sta 2 mostova na državni cesti, škoda pa je nastala tudi na občinskih cestah, javnih poteh in zasebnih objektih. Kot je dejal župan Matjaž Kopše, se je zgodila katastrofa. Po njegovi oceni se bo škoda verjetno merila v milijonih evrov, žal najverjetneje v dvomestni številki. Kot je dejal, če bi občina v tem trenutku ostala sama, lahko pospravimo in jo ukinemo, ker tega sami z občinskim proračunom ne moremo sanirati. Ob tem je Kopše pohvalil občane, ki so ves dan v sredo aktivno sodelovali pri sanacijah. Prva intervencija se je sicer zgodila v torek okoli 22:30, dež je začel padati malo prej, konica pa je bila okrog 22. ure. Z nočnimi intervencijami so zaključili okrog 3:30 zjutraj, na kratko zatisnili oči, je dejal Kopše, nato pa zjutraj nadaljevali. Na terenu je bilo ves čas med 20 in 30 gasilcev. Kot je povedal župan, je v kratkem času padlo 117 litrov dežja na kvadratni meter. Take količine vode pa ne zmore noben kanal ali most, je povedal.
Domačim gasilcem prostovoljnega gasilskega društva Žetale so se včeraj pridružili še gasilci iz Vidma, Majšperka in Stoperc iz sosednjih občin oziroma krajev. Kot so povedali včeraj na novinarski konferenci, ni zaradi plazu bila ogrožena več nobena hiša, čakalo jih je potem predvsem čiščenje cestišč. No, opozorili pa so tudi, da bo nevarnost plazov ostala tudi v prihodnjih dneh. Posebej so na občini izpostavili tudi projekt, ki so se ga dolgo veselili in na katerega so dolgo čakali, to je obnovljeno zunanje igrišče ob osnovni šoli Žetale. Investicija je bila skupno vredna 120 000 evrov, kot je povedal župan, trenutno težko oceni, kako velika škoda je nastala. In kot so še povedali v Žetalah, so bili domačini ves dan zelo aktivni, vendar tudi prestrašeni, ker niso vedeli, kaj bo. Včeraj so pogledovali v nebo, čakal jih je še nov val dežja, ki je bil napovedan za sredin večer. No, ministrica za okolje in prostor Polona Rifelj pa je občini že zagotovila državno pomoč pri odpravljanju posledic neurja. 4 leta smo čakali in končno tudi dočakali. Nocoj se začne 23. svetovno prvenstvo v nogometu. Morda najbolj bizaren, zagotovo pa najbolj glomazen športni turnir v zgodovini. Še bo čas za resne razprave o početju Združenih držav Amerike in servilnosti FIFA. Ko bo čas za igro, pa ne jemljite vsega preresno. Slovenije itak ni zraven. Tako piše naš športni novinar Borut Planinšič. V prestolnici Mehike so si prenovili kultni stadion Aztekov, kjer je leta 1986 Diego Maradona Angležem zabil gol s pomočjo božje roke. In še gol stoletja, ko je predriblal celo obrambo. Tam se ob 21. uri po našem času začne s tekmo Mehike in Južnoafriške republike. Tako smo dobili ponovitev otvoritvene tekme svetovnega prvenstva leta 2010, toda tokrat bo vzdušje drugačno. Vuvuzele so prepovedane, kraljevali bodo mehiški val, sombrero, tekila. Po uvodni četrtkovi tekmi se v petek ob 4 zjutraj premaknemo v Guadalajaro na tekmo Južna Koreja-Češka. Od tam v Toronto in Los Angeles. Tako bo šlo vse dni, križem kražem po ZDA, Mehiki in Kanadi. Dober mesec nogometnega užitka in tudi novih pravil, kateri smiselnost bomo spoznavali sproti in se ne preveč jezili. Ker je to pač svetovno prvenstvo, redka priložnost za nogometno veselje. Naj se začne. To je bil večerodnevni podcast Večer zjutraj 11. junija 2026. Z vami sem bila Tjaša Gajšek. Kakovostno novinarstvo lahko podprete tako, da se naročite na tiskani in spletni Večer, postanete naš sledilec in bralec na družbenih omrežjih, naročnik naših podcastov in newsletterjev. Tako boste podprli novinarstvo, ki prinaša avtentične vsebine, ki pripravljajo naši novinarji, in jih drugje ne boste našli. Želimo, da razumete, kako se vrti svet. Želimo vam odstreti pogled v čas in prostor, v katerem živimo. Veseli bomo vaših komentarjev, pobud in kritik na različnih kanalih. Se beremo in slišimo.